Kaj ste napisali ministru? Ministru sem napisal vse, kar mislim o potvarjanju zgodovine, o tem, kdo je dejansko tudi zaslužen za osamosvojenje Slovenije, ki je bil v tistem času, ko so se pripadniki milice takratne, pa pripadniki teritorialne obrambe tokel, kje so bili tudi, bom rekel, najvišji člani manevrske strukture Janševe. V tistem momentu te niso igrali v Trbovljah. To je pa moj odgovor. To je notvedel. In drugo, kar je, velik Slovencev med NOB je bilo zaslužnih. Če rečemo od ne vem kjerega narodnega heroja ali pa borca, pa noben ima imena, noben ima spomenika, ostaja pa v spomenih v glavah. In to je to. Minister sem napisal in danes je dobil pismo od moje. In Janez Janša tudi, tako da čakam zdaj v nekaj dneh, da odgovorim na to pismo. Sem bil pa dokaj ostal po vseh teh vprašanjih, zakaj prihaja spet do potvarjene zgodovine, zakaj prihaja do razkola Slovenije, kdo to dela, v kakšne svrhe, kje je smisel vsega tega. Nikdar po 10-15 letih sprave ne bo več na takem nivoju, kot je bilo možno pred 2-3 leti. Žal. In bom rekel, slovenska vojska, ki zastopa interese, in že to bom rekel, slovenska vojska ni nastala 91-ga iz manevrskih vojačkov Janeza Janše. Odkaj to povedala? Nastala je 1942-ga leta iz predhodnih slovenskih partizanskih brigad. To je Tomšičeve, Šercerjeve, moje Gubčeve pa Cankarjeve brigade. To so brigade za metke slovenske vojske. Iz tega je tudi slovenska vojska nastajala. In konc koncem vesel sem jim ponosen, kjerkoli sem jim z njimi kot praporščak 7. korpusa zadej. V teh 8 letih kar nosim prapor, da je bila vojska na vidnem mestu. In vesel sem jim vsakokrat gardistov, ker oni pomenijo zavest, čas, ponos domovine. In jamčil za suverenost. Kaj bomo pa zdaj potem rekli? Ko vržemo bo neko človeka, kot je Franc Rozman Stane, ki ni bil v nobenem smislu, bom rekel, človek genocida, kot mu očitajo, ker je padel že dejansko 44. leta novembra meseca in je bil pa legendarni vojskovodja, preprost človek, ki je vedel, zakaj se bori, kaj je smisel nastajanja same Slovenije, osvoboditev, ustvarjalnost, mir, sožitje, zatem je on krepil. Vse takrat tudi, če rečem, ljubljene partijske doktrine ali pa diktature na vrhu, ko je on ustvarjal. Še to bom rekel, ker poznamo Jakubčevo brigado za sestavo, ki je bila to brigada največja. Tudi po vprašanju bom rekel nekaj specifična, ker je imela največ delovstva, največ kmečkega življa noter, ampak je bila udarna, poveljniška in je dala tudi največ poveljniškega kata za vse ostale brigade in konc koncem zadnja se je razformirala, kjer je vodila za ključne operacije, tudi zavarovanje pri Topočeci in do Slovengradca in konc koncem tudi vodila je kadrovanje, bom rekel, enot in članstva za knoj, zavarovanje celotne Jugoslavije. A vas lahko sem še za ime vprašal? Marjan Bečan. Hvala.